Rumeni kartoni ekipi gostov, dobil ga je igralec številko 23, Vaš Arpad. Thank you.
57 minuta srečanja, zadetek za gostujočo ekipo, zadel ga je igralec številko 7, Kozar Alen. Šestdeseta minuta srečanja, rezultat 0-2 za gostujočo ekipo NK Mura. Zadetke sta dosegla v 26 minuti igrajo številko 8 Bobičanec Luka in v 57 minuti igrajo številko 7 Kozar Alen. Hey,
Menjava domači ekipi, iz igre odhaja igralec številko 15, Krev Aleš, v igro pa stopa igralec številko 37, zamenik Jan. Delovno misli se, da je ne vrem ti pomoč ni nikam. Glej, ko ti pomorem.
Prišlo je do sodniške odločitve za osvojitev igralcev. Rumeni karton v ekipi gostov, dobil ga je igralec številko 11, Kovs Žiga. Thank you.
75. minuta srečanja. Rezultat tekme je 2-0 za gostujočo ekipo NK Mura. Zadetke sta dosegla v 26. minuti igralec številko 8 Potičanec Luka in v 57. minuti igralec številko 7 Kozar Alen. Sedeminsedemdeseta minuta srečanja, zadetek za gostujočo ekipo. Zadetek je dosegel igralec številko 22, Sirk Rov. Menjava ekipi gostov, iz igre v ta igrali številko 22, Sir Krok, v igro postopa igralec 17, Maroša Amadej. Zabure,
Menjava ekipi gostov, iz igre odhaja igralec številko 21, Karnični Žak. Žan v igri postopa igralec številko 9, Karas Mihael. Thank you.
Rumeni karton v ekipi gostu, dobil ga je igralec številko 9, Karas Mihael. Kuj sudija? Minuta srečanja, zadetek za domačo ekipo, zadetek je dosegel igralec številko 45, Stoško Peter. Ademoha!
Predstavite. Devedeseta minuta srečanja plus sodnikov dodatek, zadete za gostujočo ekipo, zadetek je dosegel Draž Čilko 7, Kozar Alen. Končana je tekma med domačo ekipo NK Fužine Ravne Systems in gostujočo ekipo NK Mura. Rezultat tekme je 1-4 za NK Muro. Zadetke so dosegli. Za gostujočo ekipo v 26 minuti igraje številko 8 Bobičane Sluka, v 75 minuti igraje številko 7 Kozar Alen, v 77 minuti igraje številko 22 Sir Krog in v 90 minuti podaljšku sodniškem igraje številko 7 Kozar Alen. Za domačo ekipo je v 89. minuti dosegel zadetek igralec številko 45 točkov Peter. Hvala sponzorjema današnje tekme Interdiskonto, pravo orodje za dolgo ceno, ki prispeva hrano in pijačo popravcem Žog in se nahaja v Partizanski ulici 15 na Ravnah na Koroškem. Ter izletniku Celje DOO, ki se uvršča med vodilna avtobusna podjetja v Sloveniji. Pomembne dejavnosti so še turistična agencija, servisiranje in popravila motornih vozil, šola in drugo. In še v vestilju ter vabilo. Naslednjo nedeljo 13.8.2017 bo ob 17. uri NK Fužine Ravne Systems gotoval v Kranju proti ekipi NK Zarica Kran. V soboto 19.8.2017 pa vas ob 17. uri vabim na ogled tretjega kola druge slovenske nogometne lige med domačim Fužine Ravne Systems in ekipo Drave iz Pulja. Lepo pozdravljeni.